to v bistvu en pregled dela tega kolektiva, Artikulacijona artistika internacional, iz zadnjih 4 leti. To je v bistvu cel kup enih ljudi, ki so se zbrali, da pač skupaj ustvarijo umetnost različne zvrsti. Kako dopustiti, da vsi glasovi, ki obstajajo in včasih višje sile, pridejo do izraza in se ohranijo v procesu in v končni podobi dogodka. Katerim idealom se lahko začasno odrečemo za voljo ohranjanja tradicije idealov in izpostavljanja nečesa, kar se nam zdi pomembno ali pomembneje? Je bilo krščen na obale reke. In na krst oni so njega učili to, kar je sveto. Da se naučiš ljubiti vodo.
odprli so kletko ujetega ptiča, da se naučiš ljubiti zrak. Da se naučiš ljubiti misterijo.